Saki me pozna, plauzali sme lat ima. Kočemo pika bolonito. Kočemo plavljico, hočemo plavljico. Evo. Nekoč je živela majhna pikapolonica po imenu Pika. Sedela je v svoji hiški in razmišljala. Ko je letela čez mesto, je videla ljudi, ki so legali v svoje postelje, spali in sanjali. Pika je videla njihove sanje. Kako bi lahko ljudem pomagala uresničiti njihove sanje, se je spraševala. Usedla se je na balkonček svoje hiške in razmišljala. Razmišljala in razmišljala. Nakar pribrenči mimo njen prijatelj, pikapolonček. Poluni. Pika mu hitro pove o svojih mislih. Poluni jo pozorno posluša in vzklikne. Že vem! Ti si mala Pika in pikapolonice lahko uresničimo skrite želje. A seveda! Se udari po čelu Pika. Saj sem vendar pikapolonica. Poletela je od enega človeka do drugega. Zdaj na eno, drugič na drugo stran mesta. In letela je tako dolgo, da so se njihove želje ena za drugo končno uresničile. In Pika je videla, kako so se ljudje radostili in praznovali. In Pika se je veselila z njimi. Ob tem pa je pomislila, kaj pa zdaj, ko se je moja velika misija končala? Poluni že ve, zdaj lahko zgradiva novo hiško in se preseliva skupaj. Kaj praviš? In Pika se je zadovoljno nasmejala. Seveda bosta srečno živela do konca svojih pikapolonskih dni. Evo pa so skupaj na lazen. Lahko noč pikapolonice.